Srečen smrtni dan je križanec med dvema kultnima filmoma 90-ih. Komedijo Svišče v dan in Grozljivko krik. Glavna junakinja Tree na večer svojega rojstnega dne podleže zamaskiranemu morilcu, potem pa se ponovno prebudi v isto zmačkano jutro. Sprva skuša odkriti, kdo jo je ubil, a se kmalo zave, da mora postati boljši človek, če želi preprečiti svoj umor. Režiser uspešno kombinira humor z brutalno krvavimi scenami, medtem ko glavna igralka Jessica Roth zmore dovolj razpona, da Tree v nenehnih ponovitvah ne postane dolgočasna. Film je nekoliko nadležen s prepogostim skrivanjem morilca izven kadra, se kmalo postane jasno, kdaj se bo pojavil, kar pokvari presenečenje. Poleg tega pa je junakinja videti nekoliko naumno, če gledalci vemo stvari pred njo. Po drugi strani je razkritje morilca dokaj nepričakovano in film lepo zaključi. Čeprav je Srečen smrtni dan zabaven in dobro tempiran film, bi lahko najbrž bil še boljši, če ne bi ciljal tudi na mlajšo publiko. Prejšnji film tega režiserja, Skauti proti zombijem, je namreč našel precej humorja prav v grotesknem pretiravanju z grozo.